Občina Gornji Petrovci je v teh dneh praznovala 21. občinski praznik. Ob tej priložnosti so pripravili tudi svečano sejo občinskega sveta v počastitev tega dne, sicer pa v okviru praznovanja niso organizirali številnih prireditev. Občina Gornji Petrovci, kot je že bilo povedano, praznuje ta 21. občinski praznik. Mi v samo praznovanje občinskega praznika nismo vključili ne vem koliko teh otvoritev. Svečana seja, otvoritev v Peskovcih vašega gasilskega oziroma večnamenskega prostora, streljanje na glinasto golobe, to je to. Drugače pa v mesecu septembru so še različne otvoritve, tako da je to vse skoraj vključeno v to, ni pa v okviru samega občinskega praznika. Petrovska občina je v zadnjih letih veliko vlagala v številne pridobitve, ki so pripomogle predvsem k njeni urejenosti in brezhibnemu videzu. Veliko je bilo vlaganj predvsem v javne objekte, kot so gasilski domovi in športni centri ter njihove okolice. Številne investicije so bile že izvedene, nekatere se bodo začele izvajati prihodnje leto. Občina Gornji Petrovci je namreč že sprejela proračun za leto 2019. Urejenost občine je vidna na vsakem koraku. Pomembno pa je, da smo opravili veliko dela pri ureditvi vodovoda, širokopasovnih povezav, cest in predvsem obnov vaških gasilskih domov. V okviru finančnih zmožnosti in sredstev smo pristopili k obnovi vaškega gasilskega doma v Peskovcih. Otvoritev je danes. Obnova ceste v Stanjevcih, ki prav zdaj poteka tudi njena izgradnja. Obnova vaškega gasilskega doma v Neradnovcih, otvoritev se predvideva 29. septembra. Obnova vaškega gasilskega doma v Šulincih, otvoritev se predvideva 22. septembra. Ureditev igrišča Adrijanci, to je investicija, ki že nekaj let traja, vendar z ozirom na dodatna finančna sredstva, ki so potrebna za realizacijo takšnega projekta, smo tudi nadaljevanje opredelili v letu 2019. V letošnje leto pa del investicije na podlagi že sprejetega sklepa. Šesta, izgradnja parkirnega prostora v Ženavlju. Parkirni prostor je narejen. Sedmič, obnova športnega centra v Martinju. Popolna notranja ureditev, kjer bodo svoje prostore dobili starodobniki Srebrni breg in pa športno društvo in vas Martinje. Osmič, obnova vaškega gasilskega doma Košarovce in okolice. V skladu z sprejetim sklepom in finančnimi sredstvi bomo v letošnjem letu uredili okolico. Devetič, izgradnja parkirnega prostora pri pokopališču v Lucevi. Predvideva se asfaltiranje parkirnega prostora v celoti. Na podlagi sprejetega sklepa in pa občinskega proračuna za leto 2019 se predvideva v ciklusu teh investicijskih vlaganj pod prvo ureditev športnega centra Gornje Petrovci, za to so namenjena finančna sredstva v višini približno 66 000 evrov. Ureditev igrišča Adrijanci 45 000, obnova javne poti v Stanjevci 142 000, ureditev okolice vaškega gasilskega doma Ženavlje, to se predvsem tiče okolice, 35 000, obnova vaškega gasilskega doma, spet okolice, 43 000, ureditev športnega centra Šulinci, 18 000, ureditev športnega centra Gornje Petrovci, 66 000. Opredelimo lahko, da je to vsako leto 2018 400 000 evrov in v leto 2019 400 000 evrov. Potrebno je povedati, da je v letošnje leto zaključena tudi zdaj že proti koncu gre investicija v osnovni šoli, in sicer kotlovnica na lesno biomaso v vrednosti investicije 200 000 evrov. Urejenost občine je namreč vizija tako župana kot vseh njegovih sodelavcev. Tako kot je urejen ta vaško gasilski dom v Peskovci, tako so urejeni vsi dosedanji gasilski domovi, ki sem jih vodil in obnavljal, in še nekaj je ostalo za naslednji dve leti, tako da bo vsi na najvišjem nivoju, na najvišji kvaliteti
v največje zadovoljstvo tistih uporabnikov, ki bodo delali v teh gasilskih domovih. K urejenosti občine pa zagotovo pripomore tudi akcija Moja dežela lepa in gostoljubna. Več o tej akciji pa župan. Program mojih 24 let traje že od začetka. Na letni ravni približno 20 do 30 tisoč rož, ki je zasajenih tudi pri tem kulturnem domu, se vidi. Zato je potrebno ogromno truda, časa in volje, ko je takšna vročina, da ohraniš takšne rože. To je potrebno negovati, saditi in to je eno iskreno zadovoljstvo. Mene to veseli. Res, da potrošimo nekaj denarja za to, vendar brez tega vizualna slika, zunanja slika občine ne more biti. In to je to, kar se še tudi bodoče želim. Urejenost kraja, urejenost športnih igrišč, vaško-gasilskih domov, cerkva, končno občina, urejuje, zdržuje 110 objektov v občini. To so od gasilskih domov do cerkva, do vseh zelenic, vseh nogometnih igrišč, malih nogometnih igrišč. Mislim, da smo to delali že od začetka in bomo tudi nadaljevali. V okviru svečane seje so zato podelili tudi priznanja in vrednostne bone trem najlepšim urejenim balkonom in trem najlepšim hišam v občini. Prva tri mesta v kategoriji najlepše urejeni balkon so prejeli Jožica Balek iz Neradnovec, Lidija Kozic iz Peskovec in Cvetka Črnko iz Neradnovec. Prva tri mesta v kategoriji najlepša hiša pa so prejeli družina Časar iz Šulinec, Marjana in Boris Sukič iz Boreče ter Breda in Anton Serec iz Križavec. Poleg priznanj za omenjeno akcijo pa so podelili tudi diplome občine Gornji Petrovci. Diplomo občine Gornji Petrovci prejme Športno-kulturno-turistično društvo Andrijanci. Začetek Športno-kulturno-turističnega društva Andrijanci sega v leto 1999, ko se je peterica vaščanov združila v iniciativni odbor in ustanovila klub malega nogometa Andrijanci. To so bili Vinko Korpič, Ernest Kerčmar, Štefan Bočkorec mlajši, Štefan Pundelek Seko in danes že pokojni Aleksander Smudiš. Na ustanovnem občnem zboru so izvolili vodstvo kluba. Predsedoval mu je Vinko Korpič, ki je bil tudi soustanovitelj medobčinske zveze klubu malega nogometa Goričko, ki se je prav tako ustanovila istega leta. Tako je bil KMN Andrijanci tudi soustanovitelj MZ KMN Goričko. KMN Andrijanci je pod tem vodstvom deloval vse do leta 2007. Ves ta čas so sodelovali v ligi MZ KMN Goričko in v drugih tekmovanjih. Na začetku so za silo uredili igrišče na Travniku, danes že pokojnega Škerlak Edvina. Medtem pa so počasi urejali sedanje igrišče na šolskem prelogu. Leta 2008 je bilo izvoljeno novo vodstvo s predsednikom Elemirjem Lepošom in blagajnikom Vinko Korpičem, ki sta upravnemu odboru predlaga razširitev dejavnosti iz športa še na kulturno in turizem. Občni zbor je to idejo sprejel in tako se je KMN Andrijanci preimenovala v ŠKT Andrijanci. Pridobili so še 24 novih članov in tako pričeli delovati tudi na področju kulture in turizma. Organizirali so razstave in prireditve, ki so jih obogatili s krajšimi kulturnimi programi in se udeleževali raznih razstav v okviru občine in izved nje. Na pobudo Branka Lepoša so pričeli z vsakoletno organizacijo prvomajskega pohoda po obokih Andrijanec, na katerega vsako leto povabijo od 150 do 250 udeležencev iz celotne Slovenije. Poleg vsega organizirajo razna medgeneracijska srečanja krajanov in občanov ob raznih priložnostih, kot so Dedek Mraz, velikonočna druženja, literarni večerji, reakcija, krajši pohodi in nogomet. Kljub temu, da so Andrijanci majhna vas, lahko rečemo, da je njihovo društvo zelo aktivno na vseh področjih, tako na športnem, kot na turističnem in kulturnem. Pod novim imenom delujejo zelo uspešno že deset let in upamo, da bodo še veliko let naprej. Za 10 let uspešnega delovanja na področju športa, turizma in kulture in občina Gornji Petrovci
podeljuje diplomo občine Gornji Petrovci. Iskrene čestitke. Diplomo občine Gornji Petrovci prejme Dušanka Kurunja. Kulturno-umetniško društvo Goričko Gornji Petrovci je eno izmed najbolj aktivnih kulturnih društev v naši občini, ki že četrt stoletja uspešno ohranja tradicijo ljudskih, svatovskih, goričkih plesov in zabava občinstvo z veselimi skeči. Društvo so do leta 2008 predsedovali štirje predsedniki, ko se je takrat mlajša članica društva Dušanka Kurunja opogumila in prevzela vodstvo društva. Ni imela lahke naloge, saj je društvo 25 članov in članic različnih starosti, različnih poklicev, vsak svojo idejo, željami in zahtevami. No Dušanka uspešno krmari to pestro in nemirno kulturno barko, ki je v času njenega vodstva doživela velik razcvet in napredek, saj so kakšno leto imeli tudi do 50 nastopov, tako folklornih kot gledaliških. Potrebno je bilo veliko potrpežljivosti in vztrajnosti ter strpnosti, da je društvo delovalo kot celota in uspešno zastopalo našo občino na številnih prireditvah doma in v tujini. Dušanki Kurunji to odlično uspeva in vsako leto so ji predvsem člani društva zelo hvaležni, da je tako potrpežljivo prenaša in vodi. Želimo si, da bo ji ta uspevalo še naprej in skupaj društvu uspešno predstavljala našo kulturo in občino Gornji Petrovci. Za 10 let uspešnega vodenja kulturno-umetniškega društva Goričko in dela na področju kulture ji občina Gornji Petrovci podeljuje diplomo občine Gornji Petrovci. Iskrene čestitke. Poleg diplom so na seji podelili tudi županove zahvale. Te so prejeli prostovoljno gasilsko društvo Križevci, kulturno-umetniško društvo Goričko Gornji Petrovci, ženski pevski zbor Primož Trubar Križevci, Trnuša Rogan, Simona Bagar, Gal Grabar in Ariela Abraham, vsi zaradi vidnejših uspehov ali pridobljenih strokovnih nazivov, ki so jih dosegli v preteklem letu. Sama nagrada oziroma zahvala strani občine mi pomeni neko osebno zadovoljstvo, je tudi neka motivacija za nadaljno delo, za moje poklicno delo. Ariela Abraham je prejela tudi Pomursko raziskovalno nagrado 2017 za najboljše magistersko delo z področja humanistike in družboslovja. Za Pomursko raziskovalno nagrado poteka izbor tako, da se sestanejo pomurski akademiki in potem na podlagi prijav oni izberejo najboljša magistrska dela iz različnih področij. Letos sem pač tudi sama prejela to nagrado z področja humanistike in družboslovja. Sama nagrada mi seveda pomeni zelo veliko zadovoljstvo in pa upam, da tudi karierni vzpon na moji poklicni poti. No. Seveda pa je svečano sejo spremljal tudi kulturni program, v katerem so nastopili člani folklorne skupine Kulturno-umetniškega društva Goričko Gornji Petrovci ter članice ženskega pevskega zbora Primož Trubar Križevci. Za konec prisluhnite njihovi pesmi.